Hola, evo, zvoni, zakmaš, cirkus svetega Gidija. In se odločil, da mi se te nomače naredi tlele, na moj parcel. Kaj je Marjan Šarc? A si na dopustu? A se imaš fajn? Ha? A se šel malo solit? Fajn se je nasol. Fajn se je nasol, zato ker doma imaš pa kurbarijo v Sloveniji. Ne vem, če navš mogel nazaj prijeti, zdaj ti bom razložil, kakšno kurbarijo imaš doma. Daj mi ti razlož, kako boš preprečil kanibalizem, ki se izvaja v Sloveniji. V Pepsiju noter so splavljeni otroci. Kanibalizem, kako boš preprečil, Marjan Šarc? Marjan Šarc, kako boš to preprečil? A ti jaz povem, kako boš preprečil? No, ti bom povedal, kakšna pizderija bo zdaj ratala. Pepsi prodajajo šipteri pri nas. Burek šipter, Pepsi. V redu? No, in oni ne delajo splavov. Tako da mi žremo svoje otroke, prodajajo nam pa šipterji, naše otroke v Pepsiju. V redu? A zadovoljen? No, ki se ga bo to narod zvedel, a misliš, da bojo še hodili šipterjem na Pepsi? A veš, kdo mi je povedal, da je to kanibalizem? Un gor. Dobro se nasol. Ko ždan prišel, bo verjetno precej vroče. Evo ti, Marjan Šarc. 1-0 za me. Gol sem ti dal.